Pozdravljeni! Zopet je prišel čas za naš običajen komentar novic. Tokrat že 25. letos, pa pogledamo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo v teh zadnjih dneh. Tudi tokrat, kot običajno, štirje različni sklopi novic, kjer se bom skušal dotakniti čim bolj razlonikih tem sveta Formule 1. Kot običajno tudi tokrat, bližnjice do vseh tistih originalnih člankov so seveda dosegljivi v opisu. Tokrat bom dodal tudi bližnico do svojega starejšega posnetka, kolikor bo koga zanimala neka razlaga. A da ne bomo kot običajno predolgi, pojdimo raje k prvem našem sklopu. V našem prvem sklopu se bomo ukvarjali s težavami skuderije Ferrari, ki so bile več kot očitne na veliki nagradi Francije. Za začetek bom citiral članek spletne strani motorsport.com 21.6. V tem članku je eksplicitno navedeno, da gre za degradacijo prednjega para koles. In kar je bolj zanimivo, je tudi to, da sami pri skuderiji Ferrari priznavajo, da imajo izjemno ozko temperaturno območje, na kateremu lahko rabijo prednji par pneumatik. Seveda, sedaj bo marsikoga zanimalo, kaj pravzaprav degradacija je. Ne gre za obrabo. Degradacija je pojav, ki je vezan na temperaturo in ne na mehansko obrabo. Gre za kemične spremembe v sami pneumatiki, ko gre ta skozi razne temperaturne cikle, govorimo o segrevanju in ohlajanju. Torej, lahko razumemo, da pri skuderiji Ferrari imajo težavo obdržati pneumatiko na določeni temperaturi. To na primer na ravninah ohladijo, ko pride tisti del proge, kjer so ovinki, se pa malček pregreje. O tem sem govoril pred časom že v posebnem prispevku, ko ga zanima, dobi bližnico, kot sem že povedal v opisu. A zanimivo je, kaka je pneumatika, kjer lahko govorimo o degradaciji, kako mi to opazimo. Poenostavljeno povedano, ne moremo. Zaupati moramo v vozniku. Namreč pneumatika, ki je šla skozi degradacijo, nima kakih vidnih sledov. Če malce zadeve poenostavim, pneumatika, ki je degradirana, je podobna tistim starejšim pneumatikam na cestnih avtomobilih. Te pneumatike imajo lahko na stični površini ogromno profila, ampak oprijema nobenega. Gre seveda za poenostavljeno razlago. A kar je bolj zanimivo, je tisto, kar smo lahko prebrali na f1.com 22.6. Namreč Mattia Binotto je priznal, da že leta 2019 so opazili, da na prednjem paru koles imajo določene težave. Pravzaprav tisto, kar smo videli tu, v bistveno močnejšem pojavu. In čeprav so bili leta 2019 na tretjem mestu na koncu, danes težave niso odpravili. In če gre verjeti spletni strani Race Fans 21.6., je zadeva tako resna, da bomo težko videli kako učinkovito rešitev do konca te sezone. Seveda, po svoje bi bilo nespametno porabiti preveč resursov za reševanje težave, ki v naslednji sezoni bo seveda drugačna. Kje je vzrok, da ima Ferrari kar naenkrat take težave? V novi konstrukciji pneumatik. Vsaj tako je moje mnenje. Namreč Pirelli med sezono 2020 in 2021 je vpeljal nove pneumatike, kjer naj bi delovale pod nižjimi tlaki.
Na zadnjem paru koles smo videli, da temu ni tako, da imamo višje tlake, a na prednjih parih koles so na mnogih dirkah tlake znižali in morda so jih znižali preveč, zato ima Ferrari težave. A kot običajno gre za mojo osebno interpretacijo s tistimi skopimi podatki, ki so mi na voljo. V našem drugem sklopu se bomo pa pogovarjali o znanem blogu Lea Turinija. Ta je 21.6. objavil izjemno zanimiv zapis. V njem označuje Mattia Binotta neke vrste grešnega kozla za slabo formo Ferrarija. In kar je zanimivo, je dejstvo, da še pred meseci je bil Mattia Binotto tisti edini, ki bi lahko skuderijo rešil iz dane situacije. A kar naenkrat se je plošča obrnila. Namreč tehnik ni več dober vodja, potreben je menedžer. In seveda ponavljajo se tiste zgodbe vezane naprimer na Sergea Marchionija, Maurizia Rivabenea in še bi lahko našteval. In seveda Leo Turini nekako kliče na tisti vpliv, ki ga imajo lastniki, Peri družina Agnelli ter seveda Piero Ferrari. A ne zaveda se dejstva, oziroma noče se zavedati dejstva, da tudi pri prejšnjih menjavah so bili lastniki pravzaprav isti. Namreč ni mi všeč, da se mnenje o nekom spreminja, glede na to, kakšne rezultate je dosegel. Rezultat je samo posledica dobrega oziroma slabega dela. Če je bil nekdo rešitelj iz krizne situacije prej, ne more postati sedaj kar naenkrat nesposoben, razen če je tisti komentator, ki mu je dal določene nazive, spregledal bistvo. A sedaj se po mojem dogaja, da marsikdo si zaščiti svoje renome tako, da enostavno spremeni mnenje in pozabi na tisto, kar je govoril še pred meseci. In seveda pred meseci je bil Binotto velik prijatelj Lea Turinija. Videli bomo, kaj bo se zgodilo v prihodnosti. V našem tretjem sklopu pa izjemno zanimiva in rahlo polemična tema. Članek sem najprej zasledil na spletni strani motorsport.com 22.6. Govori se o Miku Schumacherju ter Nikiti Mazepinu. Ta dva na veliki nagradi Francije sta se začela boriti med seboj. Še posebej Nikita Mazepin je bil izjemno agresiven. Miku Schumacherju to sprva ni bilo preveč všeč. Treba je podariti izjavo Gunterja Steinerja, ki je priznal, da tehnične zmožnosti ekipe Haas so na dnu jakostne lestvice Formule 1. Torej, Mazepin in Schumacher lahko tekmujeta eden z drugim. Težko, da boste imela priložnost dirkati proti ostalim ekipam. Torej, kolikor se ne bosta spopadala med seboj, se ne bosta borila. In tu je treba pohvaliti duh, ki ga vidimo pri Mazepinu. Čeprav je v medijih pogosto kritiziran in tudi ostali nastopajoči v cirkusu Formule 1 imajo marsikatero zapovedati čez njega. Po drugi strani o Mazepinu lahko rečemo karkoli. Le tega ne, da ni bojevit. Torej, strinjam se s člankom, da bo moral Schumacher malce pokazati komolce ter se začeti boriti tudi proti moštvenem kolegu. Kajti moštveni kolega je pravzaprav prvi nasprotnik v svetu Formule 1. In mislim, da v nadaljevanju sezone bomo videli kar nekaj kontaktov med enim in drugim, kolikor bo prišlo do podobnih situacij. A do takrat nas čaka še kar nekaj dirk. Pojdimo raje k zadnji temi. V
Na koncu zopet tema, ki sem jo povzel po motorsport.com, zopet 22.6. Namreč opazil sem v tem obdobju, da je motorsport tisti vir, ki prvi objavlja določene novice, drugi jih povzemajo po njem in zato se trudim izpostaviti tisti primarni in po mojem mnenju najbolj objektivni vir. A ukolikor zasledite podobno novico v drugih virih, je prav tako v redu. Namreč, pogovarjali se bomo o tistih rubnikih iz velike nagrade Francije, tistih spornih rubnikih, ki so šli marsikomu v nos na prvem prostem treningu. Mi, navdušenci, smo lahko slišali pritožbe ekip pri vodstvu dirke. In šefi ekip so zahtevali umaknitev tistega v navednicah spornega rubnika. Kajti ne moremo se privoščiti take stroške rezervnih delov, ukolikor gre voznik samo malček čez tisti glavni rubnik. A rubniki so ostali. Prvič zaradi tega, ker so bili bistveno izven proge. Njihova vloga je bila odvrniti voznike, da bi šli ven. In seveda, sedaj se lahko vprašajmo, zakaj med samo dirko in seveda kvalifikacijami nihče ni šel na tiste visoke rubnike. Je bilo morda vse le igra, da bi odmaknili rubnike in tako nekako dovolili voznikom, da bi izrabljali tudi izletno cono? Ne vem, a bilo bi v duhu Formule 1. Namreč, morda se je zgodilo, da so, na primer, Valtteriju Bottasu ugradili tudi neko dno, ki ni bilo konkurenčno in so ga nalaž spustili na tisti rubnik, da bi imeli argument za se pritožiti. Seveda, gre za veliko špekulacijo, a ne bi bil začuden, če bi bila resnična. A kar se tiče komentarja, novic tega tedna, je to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.